Poletje, pravijo, je pred nami in zato smo za vas pripravili nekaj koristnih nasvetov, ki vam bodo prišli prav, če boste na dopust seboj vzeli vaše hišne ljubljenčke. Rok, živjo. Zdravo. Dopusti so pred vrati, na kaj moramo biti pozorni, če vzamemo svoje ljubljenčke s seboj? Ja, se pravi, imeti moramo vse potrebne dokumente od živali. Če pa potujemo v tujino, pa je fajn se pozanimati, pod kakšnimi pogoji sploh lahko žival potuje v drugo državo. Seboj moramo imeti tudi, se pravi, vse podatke cepljenja, okužbe in bolezni, potni list, v nekaterih državah pa v bistvu zahtevajo tudi karanteno. Na potovanju je pomembna tudi varnost za naše živali. Kako poskrbimo za njo? Ja, če potujemo, se pravi, z javnim prevozom, avtobusi, vlaki ali letala, je fajn se pozanimati, ali lahko pes lahko potuje z nami in pod kakšnimi pogoji. Živali z nami potujejo v svojih kletkah oziroma v transporterjih. Tako je. Žival se najboljše počuti v transporterju, ker je v bistvu že prej navajena, recimo, če gre k veterinarju, ponavadi se jih pele v transporterju. Recimo se uporabljajo različni transporterji za pse, plastični in pa tudi kovinski za tiste večje pse. Lahko pa se prevaža tudi, se pravi, razne glodalce in pa ptiče tudi v seveda manjših transporterjih. No, pomembno je pa, da so tudi živali pripete z varnostnim pasom. Ja, vsekakor, če se ne odločimo za transporter, lahko uporabimo tudi varnostni pas, ki ima univerzalni nastavek za vse avtomobile, tako da tudi to je ena od opcij transporta. Seveda pa na potovanje, na dopust vzamemo tudi hrano in ne smemo pozabiti na vodo za naše živali. Ja, to nikakor ne bi pozabil, to je v bistvu tudi eden glavnih stvari, ki je potrebno misliti med transportom. Hrana najbrž mora biti ista, kot je žival navajena doma. Tako, da ni žival izpostavljena stresu, da je v bistvu tako vse, kot je doma in se v bistvu žival tako lahko najbolje počuti. Omenila sva, da je zelo pomembna voda na potovanju za naše živali, tako kot tudi za ljudi, ampak za živali imate ne posebne posodice v ta namen. Tako, za to imamo take posebne posodice, v katere se nalije vodo in takrat, ko potrebujemo vodo, enostavno obrnemo flaško na vzgor in voda steče po posodici, tako da ima žival lahko praktično kadarkoli si zaželi na voljo vodo. Obstajajo pa tudi ene zelo luštne posodice za vodo, ki se ne razbijajo, kot vem sama. Tako, to so pogumeste posodice, ki dejansko izgledajo kot nekakšen frizbi, potem jih pa samo usločimo in se v bistvu naredi taka posodica za vodo, v glavnem super stvar. Tudi za živali imamo s seboj na potovanju prvo pomoč, ampak na kaj moramo biti pa še posebno pozorni, kadar potujemo z avtom. Ja, pomembno je, v bistvu ena najpomembnejših stvari, da živali ne puščamo v avtomobilu. To je lahko poleti zelo nevarno, ko se avto temperatura nekako naraste nad 40 stopinj, tako da tega vsekakor ne počnite. Pes lahko doživi toplotni udar? Tako, v bistvu toplotni udar, stres, pospešeno diha. In za konec samo še nekaj res najpomembnejših stvari, na katere moramo biti pozorni, kadar odhajamo na dopust z našimi živalmi. Ja, to je, se pravi, da živali ne puščamo dlje časa v avtu. Vemo, poleti se temperatura v pločevini se greje več kot 40 stopinj plus, žival lahko doživi toplotni udar, pospešeno diha, stres, tako da te stvari se kakor ne bi počel. Potrebno je pa tudi, da se med potjo večkrat ustavimo, se pravi, da lahko pes opravi svoje potrebe, se malce razhodi in tako lahko bolj sproščeno nekako nadaljujemo pot naprej.